Čute telo in duha, pravi kuharski mojster Mitja Bitenc, ki že peto leto razvaja goste v vegetarijanski restauraciji Govindas. Njegov vegetarijanski praznični meni je poln pisanih barov in okusov, da o mamljivih vonjavah najrazličnejših začimb niti ne govorimo. Najokusnejši in najbolj dišeči začimbi pa so v Mitjevi kuhinji njegovo veselje in ljubezen do kuhanja in življenja. Spoštovane gledalke in spoštovani gledalci Duhovnega tripa, danes smo za vas pripravili vegetarijansko praznično pojedino, ki pa ni nič manj slastna. Začeli bomo kar z lečino juhico. To je v bistvu dalova juhica iz mungdala, korenčka in cvetače. Začinili pa smo jo z ingverjem, kumino, kurkumo in peteršiljčkom. Potem naslednja jed, ki smo jo pripravili, je malce nenavadna, malo bolj eksotična, basmati riž s kokos in peteršiljem. To. Potem osvežujočo solato z jogurtom, ki se imenuje rajta. To je kumarična solata z jogurtom in začimbami. Potem naslednja jed, ki smo jo pripravili, so nasmejani zelenjavni žepki, nadevani s krompirčkom, grahom in korenčkom. Potem pa smo naredili še glavno zelenjavno jed, to je tole, iz bučk, korenčka, melancanov, domačega sirčka in paradižnikove omake. Za sladico pa smo danes pripravili miške v sadnem jogurtu, to je tole, in še nekaj za spit, to je pa tradicionalni indijski napitek, to je pa lasi z jogurta in manga. Zelo pomembno je, da ni samo za naše hrana za naše telo, ker mi imamo poleg tega fizičnega telesa, ali imamo tudi subtilno in duhovno telo. Zato mi hrano, ki jo pripravljamo, poskrbimo, da je pripravljena na vseh treh energetskih nivojih. In sicer na fizičnem nivoju poskrbimo, da so surovine kvalitetne, za subtilni nivo poskrbimo, da je prijetno vzdušje, potem je pa še spiritualni nivo, kjer pa hrano energetsko očistimo. Tako da v tem procesu smo z mantro to hrano potem tudi očistili. Tako da je ta hrana dejansko tako za telo kot za duha. Pomembno pa je tudi zate, da si to hrano prej daroval. S kakšnim namenom in tudi s kakšnim pristopom je pomembno, da to hrano darujemo. Če pogledamo, Bog je ustvaril vsa živa bitja, vse nam je dal. In tudi to hrano, da imamo mi danes na mizi, veliko krat pozabljamo, odkje sploh pride. Ampak to pač je vse dar nam. In nekdo, ki dobi dar, potem najmanj, kar lahko naredi, je, da reče hvala. In to je nek izraz hvaležnosti, da smo dobili na krožnik take dobrote. Ni samo umevno, da greš samo v trgovino pa kupaš, ampak je zelo pomembno, da se zavedamo, da nam je to dala narava, da to prihaja od Boga. In zaradi tega potem se na tak način zahvalimo. Ali, bom rekel, se usedemo za mizo pa se zahvalimo, ali v tej indijski tradiciji se naredi to z molitvijo oziroma z mantro, ali na kakršen koli drugi način, važno je, da pokažemo to hvaležno za to, kar smo dobili. In na tak način potem bo izobilje za vse, ne samo za določene, ampak vsi bomo lahko zelo lepo in dobro živeli. In kar je najbolj pomembno, da bomo mirni v srcu. V vaši skupnosti sicer ne praznujete prehoda v novo leto prav te dni, pa vseeno, kakšne so tvoje želje za prihodnost? Ja, jaz lahko rečem, da pri nas je vsak dan nek praznik, festival, ker si pač tako naredimo. Vsak dan imamo razlog za veselje, za praznovanje, ker živimo pozitivno, pozitivno mislimo, pozitivno delamo, pozitivno govorimo, tako da nas okoli nas obdaja sama neka pozitivna energija. Kaj si želim za prihodnost? Ja, želim si, da lahko še naprej upravljam to poslanstvo, ki ga imam. In jasno, želim si, da vsi nekako najdejo sami sebe in da postanejo srečni v srcu. Ker v bistvu v našem srcu je tista sreča, tisto zadovoljstvo in to je to, kar mi vsi iščemo.
In to je tisto, na kar smo pozabili. In to je ljubezen do Boga in do bližnjih. In kot pravijo v restauraciji Govintas, najokusnejšo jed za vse leto pripravimo tako, da 12. mesecem dodamo 3 zvrhane žlice optimizma, čajno žličko potrpežljivosti in zrnce razumevanja. Nato jo prelijemo z ljubeznijo in okrasimo šopkom majhnih pozornosti in jo vsak dan ponudimo z nasmeškom.